O, dobar dan, gospod direktor. Dobar dan, gospod direktor. Kako ste? U redu, u redu, pa pojmo kar k stvari. O, denar, odlično. Zagotovljena vsota. Ja, jaz imam pa tale kovček za vas. Lido, najlepša hvala. Po letošnji pogodbi smo vam dolžni enega od tihle. A, tale umetni paradižnik. Da, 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 da. Mi smo vam pa tale. A, izvrstno, kot zmenjeno, kot zmenjeno. Ja, ne. Tako, za vas imamo tale zaščitna očala. A, odlično. Se mi zdi, da smo vam iz obresti še dolžni tole volno od lanskega leta. Kakšno zaključje, tudi iz naših obresti se je nabralo za eno volno za vas. Ja, odlično. Pa tale banana se mi zdi, da tudi vam pripada, izvolite. A, hvala lepa. Po novih standardih Evropske unije vam moram predati enega od teh. Aha, odlično. Potem pa smo vam dolžni še nekaj denarja. Ja, res je, res je. Mi pa vam tale kovček, če se vam ne motim. A, odlično. Ja, važno, da denar kroš.